Že ste mislili, da so pesmice sporne, še pravljice so sporne, včasih smo jih drugače videli, zdaj, ko jih bereš kot odrasel, vidiš, da so ful sporne. In ne glede na to, koliko pravljic zdaj berem, še vedno najbolj sporna mi ostaja pravljica o rdeči kapici. Poznamo zgodbo rdeče kapice? Mala deklica gre na obisk svoje babice in sabo nese potico pa liter vina. Se še komu tu zdi karkoli spornega? Mala deklica gre sama po gozdu z litrom vina. Kje se ta zgodba dogaja? V Haluzah? Kateri kronik je bila ta babica? Pridi na obisk, kapica, pridi. Babici zmanjkalo robe. Babica rabi svoj fiks. Prinesi garnistre. Mala deklica gre sama po gozdu z litrom vina. Če bi se to danes dogajalo, se ona ne bi bala, da bo srečala volka, ampak bi se bala, da bo srečala socialno delavko. Konec zgodbe bi bil in živela je srečno do konca svojih dni v reji. Ne, poznamo pravi konec, poznamo pravi konec. Volk pride do babice, jo požre, se preobleče v njo in ko rdeča kapica pride tja, ga ne prepozna. A ste vi videli te slike, lepo prosim? Ste vi videli te ilustracije? Volk si je dal babicino kapo gor, pa malo se je pokril in rdeča kapica je bila kao, babica, kakšna si to nekam čudna, kakšne imaš to velike oči, a si ti prizadeta? To je volk s kapo. To je tako, če bi si sosedov pes dal šild kapo tvojega fotra gor in ti bi bil kao, ate, ate, kakšne si to, ate, kakšne imaš to velike oči, to je pes kapo, kak je lahko tvoj foter čim laja. Super publika ste bili, hvala vam! Hvala!